Pozdravljeni, dobrodošli. Danes je približno eno leto po začetku mojega mandata prišlo do delovnega, pa spoznavno delovnega srečanja med varuhinjo človekovih pravic s sodelavkami in gospodom ministrom Podobnikom s njegovimi sodelavkami. Tako da smo imeli pretežno žensko zasedbo na tej zanimivi temi okoljevarstveni. Najprej bi vam rada predstavila ljudi, ki smo za to mizo. Ministra Podobnika poznate. Zato bom predstavila mojo levo stran. Ob meni sedi magistra Kornelija Marzel, ona je moja namestnica. In zraven je gospa Martina Ocepek, ki je moja svetovalka za področje varovanja okolja. Seveda pokriva tudi druge, ampak v tem primeru je ona tista, ki je odgovorna strokovna sodelavka. Spoštovana gospa varuhinja, namestnica, kot je rečeno, danes sem pripeljal s sabo številno ekipo svojih dobrih sodelavk. Za tiskovno konferenco sem pa povabil gospodo Lenčevo, ki na Agenciji za okolje vodi zelo pomembno urad za varstvo okolja in narave. Zdaj pa eno kratko poročilo o tem smo se danes pogovarjali. Na začetku srečanja smo se spomnili pokojnega predsednika dr. Janeza Drnovška, za katerega mi vsi vemo, kako zelo se je prizadeval za ohranitev, za varovanje okolja in njegovo izgubo bomo vsi seveda zelo občutili. Potem smo pa prišli na pogovore o zelo konkretnih temah. Poskušali smo probleme izluščiti iz posameznih pobud, se pravi primerov, ki so se pokazali pri nas kot pri varuhu in na katere smo iskali odgovore. Te teme so se dotikale najbolj znanih, tudi medijsko dobro prikazanih primerov, pa tudi manj medijsko označenih ali pa takih, ki so se manj pojavljali v medijih, na primer z področja stanovanj. Povedati moram pa še to, da je čas, ki smo ga nekako načrtovali za današnje srečanje, bil preskopo odmerjen in da smo se dogovorili tudi za sodelovanje v bodoče, ko bomo delali v bolj usmerjenih skupinah s strokovnjaki iz Ministrstva za okolje in prostor, seveda v sodelovanju z našimi strokovnimi delavci. Boste vi povedal? Tako si. Ja, tako si.